En lep dober večer, drage gledalke in gledalci, v novem letu 2023. Jaz upam, da ste praznovali ob krogu svojih domačih, prijateljev, znancev in se lepo imeli na Silvestrovo. Danes je 5. januar in že smo z vami skupaj veselica na vasi. Najprej bi vam želel pokazati iz zadnje oddaje lanskoletne prihod štirih kovačev legendarnih, kako smo jih pričakali z glasbo in petjem njihovega valčka, ki je postal valček stoletja ali celo tisočletja. Prosim, režija, če pokaže ta posnetek. Ja, kaj lepšega kot takole pričakati na televiziji legendarne štiri kovače. Sem pa zelo vesel, da danes gostimo v prvi vdaji že eno družino, ki je, lahko rečemo, kompletna, razen šefice, ki je doma pred televizijo, so danes vsi tukaj. Oče, dva sinova in hčerka. Družina Ferme iz Trojan. Kaj vse iz tega bo? Bi rada kdaj šlo kino, na pico pa kak pir. Se fotru bo zmešalo, ne hoče, češ mit mir. Mam sobo prvem štuki, pogled na čisto vse. Pa tu je blodko mišljen, da ata vidite. Da s fantom svoji sobi se kdaj igrala bi. Pa njih i dekle priden, naš fotel čist novi. Najraj mam naška ata, ko so znej ma oči. Čuti, da se punca v žinsko spremeni. Tu ti zagra harmonko, dva dici ga bo spil. Nač huda, če jo strgaš, pač novo boš naredil. Frajtonu roke primam, raztegnem stari mir. Ja tole dobar kaže, ker fotru gre na smih. Najraj mam našga ata, ko so znej ma oči. Ko čuti, da se punca v žinsko spremeni. Tud ti zagrab harmonko, dva dici ga bo spil. Nač huda, če jo strgaš, pač novo boš naredil.
kako lepo so zapeli svojemu atiju Gotiju Fermetu iz Trojan. Najprej bi rad še povedal, da lepotni studio Maja ob novem letu podarja en krasen bon za vse tiste, ki seveda boste poklicali in kaj lepega poprašali, mogoče vam damo kakšno vprašanje ali pa tudi ne. Režijo prosim, če bo na ekranih napisala telefonsko številko. Jaz stopim pa sedaj do tistega, ki ima večkrat solzne oči, to je ati Goti Fermi. En lep dober večer, Goti. Dober večer vsem poslušalkam, poslušalcem, predvsem pa tebi. Hvala lepa, jaz bi najprej vam zaželel celi družini vaši, tudi mami, ki vas doma sedaj verjetno gleda, srečno, zdravo, uspešno, vsem tem, kar ustvarjate in delate. Ja, hvala lepa. Tudi mi, kompletni, vsi želimo celi Sloveniji še čez mejo, vse naj. Tako. Predvsem pa zdravja. To je zelo pomembno, pa mačken sreče je fajn imeti zraven. Ja, lahko tudi zdrav padeš z avionu. Ja, pa nisi imel sreče. V glavnem, Goti, kako je prišla ideja sploh? Ne, še prej moram povedati to našim gledalkam in gledalcem, da je družina Ferme prinesla iz Trojan tiste lepe, krasne krofe na našo televizijo, je tako? Ja, to je na vrste osebna izkaznica naša, kamor pridemo. Je, ne? Seveda pa ti kot mojster za domače salame, ne? Si tudi poskrbel, da imamo tamle na mizi majčkeno za degustirati. Ja, tudi se goru malo z to slanino pa z mesom namaže, da je lažje teče. Ja, po novo leto treba majčkeno. Ja, že smo čez novo leto smo stradali. Ni bil nič kaj. Zdaj pa k resnemu pogovoru bi rekel o vaši glasbi. Koliko let že takole kot družina igrate in prepevate? Ja, mislim, da bo kar 20 let. Že 20 let? Ja, tam nekje. Ne. Otroči niso tako stvari, so že? Ja, vsi so bili še v osnovni šoli, ki smo začeli. Ste. Ja. Ampak ti si že pa prej igral na harmoniko kot nekakšen ljudski godec. Ja. Je bilo tako? Zmerom pravim, da sem ljudski godec, da ga biti ne morem. Ne. Sej ljudski bit, to je zelo pomembno. Ja, sej, jaz tako pravim, da na tem svetu si lahko vse, kar češ, sam človek si težko. Ja. Dobar, pustimo puska zraven, ampak tako ne. Ja, sigurno. Treba je čutiti, kaj ljudje želijo, kaj potrebujejo, kaj bi radi slišali. In če si ljudski, sigurno to nekako imaš ta občutek. Ja, se spomnim mojih, tudi jaz sem enkrat mlad, ne? In pač igraš, kakor igraš, ampak zmeram se narbalo živo, če sem ljudje gledal pod noge in si videl, da tvoja glasba njim dviga, da jim da vetra, da plešijo, skačejo. Pa se bo ti srečen. Ker nismo igrali da prvo za dar, ampak smo igrali za to, da bo ljudi zadovoljni pa da bo vesele. Tako. In če si gledal pod noge, so verjetno dajali takt. Ja, normalno. In to je bilo to, ne? Ja. Povej, Goti, kdo vam piše glasbo za tale vaš trio s solo pevcem Gotijem? A ja, nisem lih solo pevc, no pa tudi nekaj malega, ja. Ja, neke glasbe smo naredili kar sami. Glasbo je napisal tamnajši Kristijan. Jaz sem se malo z besedili začel hecati, pa je tudi neki ratar. Drugače pa nekaj besedil od Vere Šulinc, pa tega iz Domžal, kaj že, Bernarda. In nekaj glasbe je napisal Igor Podpečan, tudi mojega Abrahama. So se dobila na izlakah in so Abrahama naredila, kar tako veš. Malo so se hecala, on je vzel kulji, pa je malo zapiske delo in je rato. In je steklo. Ja, pa moram pa reči, že prvi naš komad je pa kompletno naredil Frece Štefan. Ja, mi je bil pri meni doma, so se pogovarjala, zdelo se mu je zanimivo, ko so li še otrat tako vsi osnovnošolski, ne. Ja, da to bi nekaj naredil, pa in dobil je idejo na vdih in je že kar drug dan klico, Goti, jaz sem narejen. Pa se je spet pripelo ga na Limovce hnam, prineso, zavrtel, zaigral, kako pa kaj ne bi bilo in tako smo posneli in to je v bistvu družina, kaže pot, je naslov in to je naš prvi komad. Super. Prvega začeli smo pa v Planici na podelitvi, ki nas je Brane Dolhar povabil, takrat je bil gor, ko bi rekel, med ta glavnimi, ne. In smo bili, kot so podeljevali pokale letalcem, smo mi odzadi igrali in potem smo še naprej igrali. In takrat se štejemo kot začetek našega ansambla. Imam še celo sliko in tako naprej. Odlično. Naslednjo skladbo, ki boste zagrali, je Beli golob. Ja. Je tako. Tole skladbico, dragi gledalke in gledalci, pa poklanjam v Polzelo. Gospej Silvi, ta Beli golob bo pa tole skladbico
prinesel iz daljne Švice od njenega vnuka. Uživajte. Kakor popotnik sem na tem svetu, preden odidem druga. Letam si gnezdo, ptica sem letu, svoje poti ne poznam. Dnevi in leta hitro bežijo, srečen sem, ker nisem sam. In kakor ptice ujati letijo, svoje najdražje imam. Mili golo, nekoč bo sonce v zatonu, vabil njegov bo spomin. Jaz pa na poti k novemu domu, kjer zopet snidem se z njim. Dnevi in leta hitro bežijo, srečen sem, ker nisem sam. In kakor ptice ujati letijo, svoje najdražje imam. Tako Beli golob je ponesel tole skladbico v Polzelo. Jaz pa, dragi gledalke in gledalci, jaz upam, da ne bo Beli golob odnesel te nagrade, ki vam jo ponujamo. Pokličite, ne bojte se, nagrada bo sigurno prišla v prave roke, da si privoščite kakšno masažo, nego obraza ali karkoli. Tako, zdaj pa k mladeniču, Kristjanu, ali Kristjan, pridi ti do mene, ne? Da se vidva zamenjate s tvoje sestre Moniko. Tako. Pozdravljen. Pozdravljen. Kristjan, ti si sicer dolgo že harmonikar, pa tudi baritonist, basist, ne bi rekli. Ja. Pa tudi harmoniko poučuješ, si poučeval kar nekaj let. Ja, kar nekaj let, ja. Zdaj harmoniko že igram, se glih prejle sem računal, smo se nekaj pogovarjali, 25 let. Ne. Že? Ja, tako, ja. In zdaj poučujem pa že, ja, tudi kar nekaj let. In ne, vseh 30. je nekaj nabral, ne, 30 še, ne, ja. Ja, sem, fajn, ja, fajn. Tako da... Se nabirajo izkušnje. Seveda, seveda. A ni lepo občutek, ko mladim daješ
eno energijo, torej znanje. Najlepši je, imeli smo večkrat kakšne nastope z otroci, ki so igrali in ko ga starši opazujejo, ko on srečen zaigra svojim staršem in res vidiš tudi v njihovih očeh, da je zadovoljen, da je to to. Ne rabiš mu drugega dati, no. To je vse, kar v bistvu se mi zdi, da rabi. No. Sigurno. In znanje je tisto, ki ti ga nihče ne more vzeti. Tako, tako. In to je največja vrednota. Zato vsem, ki se trudite igrati ali karkoli drugega početi, nadaljujte. Tako. Se strinaš? Jo, seveda. Povej, ti živiš doma ali ne? Ti ne z doma, svojo ženo, zdaj ženo, sva kupila eno kmetijo, imamo 8 konjev. O, super, super. Se ukvarjava šolo jahanja, se pravi, imamo šolo na vse načine, bi rekel. Tako, tako, tako da, po domače. Grem po očetovih stopinjah. No, tako, ja. Tako. Ja, ja, lepo, lepo. Sedaj boste zaigrali skladbico Abraham. Abraham, ja, tako. Tako, a lahko jaz tole skladbico poklonim zopet nekomu? Seveda. Lahko. Seveda. Jaz imam dve sodelavki, ki bodo v kratkem praznovali ravno Abrahama. Pravilno. In jaz bi tole rad poklonil Klaudi in Simoni in naj se zavrtita za svojimi domačimi. Abraham. No. Zadnjič rekla mi je moja žena, poslušaj, ljubi možek moj. Z Abrahamom kmal bom poročena, bliža se okrugel praznik tvoj. I odvrnem, da se ne sekiram, če Abraham me že dobi. Saj že žurco se organiziram, ki razpravi so prijatelji. Abrahamu, Abrahamu se ne dam, vsak dan znova z glasbo si polepšat znam. V življenju treba je uživati, zaradi let ne delam si skrbi. Abrahamu, Abrahamu se ne dam, vsak dan znova z glasbo si polepšat znam. V življenju treba je uživati, zaradi let ne delam si skrbi. Sem in mož, žena, dva sinova in deklina, so pri poslu glasbi mil pomoč. Še vedno luštnega rad kaj pogledam, še vedno srcu je pomlad. A od zore do mraka pridno delam, tisoč me stvari ne spravi spad. Abrahamu, Abrahamu se ne dam, vsak dan znova z glasbo si polepšat znam. V življenju treba je uživati, zaradi let ne delam si skrbi. Abrahamu, Abrahamu se ne dam, vsak dan znova z glasbo si polepšat znam. V življenju treba je uživati, zaradi let ne delam si skrbi. Zaradi lik ne delam si skrbi. Šumijo gozdovi
zelena lipa, lipa zelena viši. Vasica domača in punje, povračam se zupet nazaj. Ti meni velika si sreča, edini prijazni si kraj. Silo živim. Nad mano mi sončece sije, daljavi vedijo gori. V dolinci potoček se vije, veselo je moje srce. Takole, nocoj bom napovedal malinkost drugače našega osrednjega gosta pri rubriki Spominjamo se. Poslušajte. Gledam zvezdice, gledam zvezdice, gledam v nebo, gledam v nebo, mislim na mojo ljubico. Ali spančka že, ali spančka že, moja ljubica, moja ljubica, že spi. Že spi. Branko, spoštovanje, en lep dober večer vam in pa seveda vaši dolgoletni glasbeni poti. Zelo sem vesel, da vas lahko danes gostim, kajti dobri znanci je ansambl, ki prihaja iz Celjskega. In tu sem še bolj ponosen na naš kraj. Branko, povejte, kako se je začela ta zgodba z vami in z dobrimi znanci? Najprej bi seveda želel vsem gledalcem in poslušalcem prav lep pozdrav, pa seveda vam in vaši celotni ekipi televizije Celje. Naj povem, da so v meni še neki znaki praznovanja. Še? Blizu rojstnega dne, pa seveda novo leto. Zato bi morda bili moje čestitke na zadnjih čestitk naši bližini okolici in malo drugačne. Namreč želim zdravo, veselo in pa čvrsto novo leto, ne? Tako da bi srečno prejadrali vse nevihte, ki nam jih vsak dan prinaša. Branko, hvala lepa za to krasno čestitko. Mogoče lahko tudi to poveva, da ste tudi vi praznoval en krasen jubilej svoj 30. decembra, je tako? 30. decembra pred nekaj dneve, pred šestimi dneve, če se ne motim, ne? Ampak to o tem bi nazadnje, ker se bojim, če bi zdaj povedal, koliko je bil, da ljudje bi ugasnili televizor. Jaz mislim, da ne. Ja, ne vem, no, bož, da ne. Boma povedala na koncu, boma na koncu povedala. Torej, Branko, vaši začetki z dobrimi znanci. Leta 60, tak je prej. Torej, vsak začetek je težak, ja. Ne, to vemo. Bili smo takrat mladi, čeprav smo imeli pomisleke, kot je to normalno, ne. Tisti, ki si misli, da vse ve, se pač večinoma moti. Ne. Sigurno. Mi smo tudi dvomili, tudi dvom je lahko potem na iskrica za napredek. Ne. In tako so bili začeti daljnega leta, bom počasi povedal, prosim, 1954 smo začeli. In sicer to je bil najprej Celjski inštrumentalni kvintet Celjskega akademskega kluba. V njem so bili najprej študentje, ki so študirali v Ljubljani in je bil tam ta klub. In so prve igranja po domače špilarije, ne, so bile v restauracijo Koper v Celju. Seveda, ker pa takšno igranje po lokalih ne seže čez planke, bi rekli, ne. Smo pa začeli malo resneje delati, z resnimi vajami in moram kar tako na začetku povedati, da smo imeli to srečo, kar je potem pozdneje bilo vseh drugih,
ansambloh, ki jih je zdaj ogromno pri nas in to je ena značilnost naše slovenske nacionalne kulture in bitja in žitja. Tako da so bili študentje tudi dve glasbene akademije. Eden je celo diplomiral, no, tudi ona dosta glasbena, drugi je pa diplomiral igralsko akademijo, ne? In to sem jaz tukaj, zdaj navzoč. Ne? Moja kolegi so bili Celjani, tudi Volodja Per, potem Štajerca Zlatko Šugman in Polde Bibič. Vsi so že pokojni, ne? Jaz se že pa kar sedim tukaj med vami in z veseljem povem kaj iz tistih lepih naših časov, ko smo bili polni energije. Začeli smo torej tako. Ker vem, da je to mozaična oddaja in je čas dragocen za vsakega nastopajočega, ne na kratko povem, da je naša prva večja turneja bila po Evropi, ker ves mesec smo jo opravili po vseh državah, v Švici, bili smo celo v Bruslju, smo v Bruslju igrali in recimo, če smo nekoliko neskromni, smo bili prvi promotori naše domovine Slovenije. Ne? No in zmeraj smo se pa nekako držali tudi tega humorja, veste, imeli smo odličnega sodelavca, ki je kmalo po začetku prišel v naše vrste, Marana Robleka, ki je bil dober humorist Matevž, in smo se držali zmeraj tega starega reka in svetujem tudi drugim, prosim, da se ga držite, kolikor se da, seveda, vsaka minuta, ko se smejimo, podaljša življenje za eno uro. No in na tej turneji smo bili tudi v Hilversumu, glavnem študiju Philipsa in tam smo posneli prvo ploščo z temi znanimi in poznanimi in skoraj bi rekel popularnimi pesmimi, ki so nesle lepote Knežjega mesta in Savinjske doline po Evropi in še dalj med naše rojake na druge celine. Tu je seveda zraven Šumije v gozdovi domači. Absolutno. Torej, med vsemi, moram povedati, ja. Številnimi so Šumije v gozdovi domači, imajo najdaljši časovni domet. Ja, krasno. Pa recimo ta pesmica je meni zelo všeč. Micka, ostani mi, da nekaj ti povem. Ta je meni pri srcu, ker ima izredno zanimivo besedilo, ne? Ja. A taka malo hudomušna, ja, bi rekel, ne? Ja, Micka, ostani mi, da nekaj ti povem. Jutri rano zjutraj, v belo mesto gen. Joj, tole, če mi dovolite, to je pa zanimivo. In upam, da zdaj posluša tudi ena vaša znanka. In sicer Alenka Klincov, jo poznate? Ne? Zelo dobro. Kakšno presenečenje, ker sem veliko sodeloval tudi z vašim društvom na Ljubečni, ne, in še celo rahlo sodelujem. No, me je tako presenečilo, da se skoraj stola padel, ne, ko se je spomnila, da smo mi spremenili besedilo, ba je še po tleh izpod mize lezla, ko se je zapomnila besedo, da smo mi, ko smo šli po Evropi, v Belo Celje grem, ja. Da smo mi spremenili, ker Celje, naše Celje, ja, že, ampak v Evropi je pa mesto, katero mesto važno. In smo na mesto Celje grem, v mesto grem in to se je spomnila. To je lepo pozdravljam in se zahvaljujem, ker mi je dala veliko ognja, bi rekel, za naprej. Branko, tukaj je mama nekaj zelo dobrih, lepih fotografij, če bi lahko majčkeno približali. To je ena prvih fotografij, dobrih znancov. To je prva fotografija, prva. Ja. Tu sem, začel sem pravzaprav kot kitarist. Bom jaz tlele mačken približil, ja, takole bo mačkeno lažje šlo. Da bo v sredini, ja. Takole. Prva fotografija. Tako, super. Potem imamo tule, naslednja je pa to je z pa, Marjanom Roblekom. Marjan Roblek in Branko Dobravs, to je pa reprodukcija iz celjskega tednika 1954. Leta. To je sicer bolj kot poročna slika, ali pa brez skrbi smo normalna. Ni bilo. Ne, hvala ni bilo. No, to je pa tudi zanimivo. To je pa Marjan Roblek, znameniti Roblek, ne, avtor številnih besedil, ki jih je potem seveda uglasbil Ciril Vrtačnik, profesor glasbe. Ne. Ja, poznam njegovo hčerko, ki tudi poučuje. No, zelo lepo. Glasbeni. In naj povem, to sem prepozabil, da ste bila ustanovitelja tega ansambla Zoran Kovač, klarinetist, dirigent, potem pozneje pa celo ravnatelj glasbene šole v Žalcu. Tole to bomo pa potem to pa, v drugem delu. To bomo pa v drugem tole delu pokazali. Drugem delu, tole, ja. Tako, jaz se spomnim, celo vi ste mi dal CD iz leta 60,
kjer so gor te skladbe na tem CD-ju in vi ste posneli Avsenikovo na Golici z kontrabasom, je tako? A mislite tisto, kar se je zgodilo? Ne vem, kaj se je zgodilo, ampak jaz poznam skladbo, ki ste jo vi posneli. Ja, leta ja, 60. Ja. In zanimivo je bilo to, kako je harmonikar tresel. Ja. Malenkost drugače kot Slavko. Ampak nič slabše. Ne, ampak bilo je zanimivo zato, ker je bilo s kontrabasom in je bil drugačen zven. Ali ker ste mi zdaj na bas spomnili, ne, in ja. Zato pravzaprav gre, da se najni misli dopolnjujejo, da beseda teče, bi rekel. Tako, tako. Ne samo rujna kapljica ali voda. Da, smo ravno na te turneji imeli dva zanimiva dogodka. Ko smo šli tam čez Simplon, je nekaj predorov, ne, in ko smo do prvega prišli, rekel šofer, joj, veste, to so bili tisti stari avtobusi, ko je bila gor takšna ograjca, ne, spodaj ni bilo še prostora za prtljago, vse je bilo zloženo zgore na strehi. In na vrh teh kovčkov smo dali mi v futroli bas. In ko pridemo do prvega predora, pravi šofer, joj, prav ne vem, če ne bomo previsoki, dejmo mi bas dol. Ne. Zdaj pa po tisti strmi lestvici basov, zdaj malo nerodnije, ne, smo ga dali v avtobus, ga basist drži tam nekaj predorov, pridemo za eno vink, pa pravi šofer, ja, zdaj pa mislim, to je bil zadnji predor, zdaj pa damo bas nazaj gor. Ja, hodim, da, spet bas nazaj gor, za prvim, drugim, tretjim ovinkom, še en predor, ja, kaj pa zdaj, ne, zamislite, spet dol, ne, preko, a sej, bom pazil, kako vozim, ne, mogoče bo pošli, ja, kje pa, nekje na sredi, resk, in od basa so ostale samo še trske. Zdaj si pa, dragi prijatelji, zamislite, kaj je ansambl brez basa? Ja, brez bas ima brez grunta, barvo, brez grunta, ritem, ja. To ne, in neverjetno. Potem, kamorkoli smo prišli po Evropi, potem smo enkrat, parkrat, mislim, dvakrat, trikrat smo igrali brez basa, ker ga ni bilo. In brez kakšne vročine, verjemite mi, smo bili vsi potni od groze, ne? Ampak speljali smo. To je prvo, drugo pa je pa bil tak, taka, tam smo pa strašno na odru težko zadrževali smeh. Smo pa takrat potovali z avtobusom z eno hortikulturnim društvom Ljubljana, ki so nesli našim rojakom, tam zlasti na Nizozemskem, ne, so nesli lonček z rodno grudo, domačo zemljo in slovenski nacionalni šopek, ne, nagelček, fagelček, rožmarin, in da bi tam. In tam nekje, z enim hudim ovinkom, je nekje na cesti, na Holandskem že, ne, močno zavrl, lonček se je prevrgal, ko je bil tam na tleh, se je tista zemlja, rodna gruda, stresla po tleh, on je to pometil ven, pa smo pa tam z ene njive, pobrali tisto zemljo, ne, in smo jo predali tam kot svetinjo, rodno grudo. Res smo težko, čeprav je bilo ganljivo, sprejeto, ne, ampak je bilo pa zanimivo. In še nekaj mogoče med temi dogodki, ki se splača povedati, se jih reduciram, kolikor se le da, ker se je v teh letih ogromno nabralo, ogromno se je vsega nabralo. No, to je bilo pa v Mariboru. Jaz sem pravzaprav Mariborčan, kako sem postal Celjan, je zgodba za kam drugam. Ne za sem, no skratka, in najprej kot Mariborčan poskrbel in sem bil tudi tam že zveze, zelo zgodaj, sem začel s petjem, sem bil kot 18-leten dijak, že honorarni član opernega zbora. To je nekaj pomembno. Zanimivega, ne. Manjkalo je enih basistov, baritonistov, pa sem bil dobro, pa so me sprejeli. No, in sem tam organiziral snemanje in zamislite, ravno teh 20 minut, teh znanih, ki so ponesli ime v svet, smo posneli, potem smo šli pa za morcu, hotel za morcu, restauracijo, smo na kosilo, smo sredi kosilo bili in nad pultom je bil pa Kosmaj, kdo se spomni starega prvega jugoslovanskega radija Kosmaj in mi jemo kar nekrat, kaj, šumijo gozdovi po radiju, a si morate misliti, pol ure po snemanju, vsi se vilice, žlice, to nas je padlo z rok, smo se naslonili na tist pult, Šank se reče, ne, in zjali v tist radij, če je to res. No, naslednji dan sem potem telefoniral pa vprašal, kaj se je zgodilo, kakšno presenečenje in so mi povedali, že takrat zanimivo, ne, da so imeli eno brezvezno oddajo, pa so bili veseli, da so dobili nekaj takega domačega. Nekaj svežega. Nekaj svežega se reče, ja. No, in so
zavrteli. Bi bilo do tu nekak, ne. Branko, to pomeni, da je bila vaša glasba Dobri znanco dobra, dobro sprejeta in kvalitetna. Jaz se zahvaljujem za ta prvi pogovor. V drugem pogovoru še gremo pa mogoče do kakšne zgodbice. Sedaj pa, dragi gledalke in gledalci, prvi reklamni blok. Vabljeni v Optiko Tržan, d.o.o. na Mariborsko cesto 54 Celje, kjer strankam ponujajo celovito storitev od ustreznega okulističnega pregleda v očesni ambulanti, pa vse do izdelave in servisiranja očal ter svetovanje. Nudijo pregled vida, izmero dioptrije za očala in kontaktne leče in pomoč pri izbiri ustreznega korekcijskega okvirja ter stekla. S tehnologijo VisiOffice vam po merah izdelajo progresivna individualna očala. Poleg tega vam nudijo tudi pestro izbiro sončnih očal in ostalih optičnih pripomočkov. Čaka vas prijazno ter strokovno osebje, ki pomaga na poti k izboljšavi vašega vida. Obiščite jih tudi na spletni strani www.optika-terzan.si. Optika Tržan. Boljši vid za boljše življenje. MeTeam predstavlja enostavno uporabniško videokonferenčno orodje, ki omogoča hitro in zanesljivo komunikacijo tako znotraj, kakor zunaj vaše organizacije. Omogoča vam organiziranje projektnih skupin, snemanje konferenc, glasovanje ter beleženje in shranjevanje podatkov. Je orodje, ki predstavlja idealno rešitev pri sodobnem načinu vodenja ter komunikacij tako s partnerji, strankami kot tudi zaposlenimi. Delovanje sistema pa spoštuje vse predpise o varnosti podatkov, saj vsi podatki, s katerimi upravljate, ostanejo v vaši državi. V kombinaciji s pametno tablo Novatel Clever Touch pa postane orodje MeTeam resnično popolno. Pametna tabla namreč omogoča pisanje, risanje in prikaz interaktivnih vsebin, ki jih s pomočjo orodja MeTeam delite neposredno v videokonferenčnem pogovoru. Ob tej izjemni kombinaciji orodja MeTeama in pametne table Clever Touch bo deljenje vsebin ter poslovno komuniciranje postalo res enostavno in brezskrbno. Ruda, ne rabiš več skozi dimnik hoditi. Leto se vse prek interneta dela. Trgovine, joge! Domače. Izletniška kmetija Mirnik. Vabljeni v lepotni studio Maja v Arclinu, kjer lahko izbirate med pestro ponudbo storitev za nego telesa in obraza. Uidite v vsakdaniku in si privoščite kakšno izmed različnih vrst masaž, pomlajevanje s specialnimi negami obraza, oblikovanje telesa z elektrostimulacijo, parafinskimi ali fango oblogami, limfno drenažo, kraljevsko razvajanje nog, depilacijo, manikiro in permanentno lakiranje, permanentno podaljševanje trepalnic ali ličenje za posebne priložnosti. Vzemite si čas zase in se prepustite popolnemu razvajanju v sodobnem, lepotnem studiu Maja. Pekarna Geršak iz Celja je družinsko podjetje z več kot 90-letno tradicijo. Vsak dan spečejo več kot 100 vrst pekovskih izdelkov. Na tisoče hlebčkov, štruc, kruha, žemljic in raznega peciva dnevno razvozijo svojim zvestim kupcem in v svoje prodajalne. V dnevni ponudbi nudijo raznovrstne sladice, kekse in slastne torte. Na njihovih prodajnih policah lahko izbirate tudi med odličnimi rezanci, ribano kašo in mlinci. Kvalitetni proizvodi po stari recepturi odlikujejo pekarno Geršak. Thank you.
Takole so zazveneli veseli jahači. Jaz bom stopil do njihovega vodja, Dragota. Lepo zdrav. Lepo zdrav. Pa obenem vsem gledalcem in poslušalcem te oddaje srečno, ampak bom rekel, čim bolj zdravo, pa čim bolj mirno, pa uspešno novo leto 2023. Tako. Zakaj ste vi danes prišli v našo oddajo? Pripravljate en koncert, bi kaj še o tem povedal? Mi pripravljamo koncert 21.1.2023, zapojimo skupaj v novo leto 2023 v krajevni skupnosti Aljažu Hrib dvorana. Bo vse skupaj označeno, tako da se bo tudi vedel za tiste, ki ne vejo, do tja prideti. Moram pa povedati, da vstopnine ni. Koliko se bo pač nabrali prostovoljnih prispevkov, je pa, bomo pa darovali za deklico Lano za terapije. Zelo lepo. Koncert bo 21.1. sobota ob 4. popovdne, tako da lepo vabimo, vljudno vabljeni, bomo nastopili Godcinovi veseli jahači iz gosti, ne povem, da harmonikarski orkester Stankota Mikole, pa potem lahko še omenim folklorno skupino upokojencev iz mestne četrti Slavko Šlander. Zraven sta še duo Simi iz In Planinca, pa dal smo tudi vabilo za dva pevska zbora, zdaj, koliko se bojo odzvali sebojo, še nimamo podatkov. Tako, jaz mislim, da bodo prišli, saj ta vaš koncert, ki ga pripravljate, je malo lepo gesto in zato vabimo vse, ki imate čas, da pridete uživati na koncert in seveda prispevate kakšen evrček za deklico Lano. Tako. Zdaj nam boste pa zigrali še venček narodnih. Venček narodnih. Moram povedati, da v skupini nas je drugač 6, ampak so trije v posteljah zaradi teh prehladov, ki so se zelo začeli. Marjana pa Frenk, pa Franci iz... Im lepo pomaha, bom, če nas gledajo. Pa drugič pridejo v studio, ko boste vsi zdravi. Točno tako. In tako. Malo se opravičujem, malo težje govorim, ker me včasih tudi malo čustva prevzamejo. Tako da je to nekje čist prave za mene, čist normalen po moji bolezni. Ne? To je življenjsko, drago. Hvala lepa, da ste prišli. Še enkrat vas vabimo 21. ob 4. popovdne na koncert Veseli, Novi veseli. Godci ja. Novi veseli je hači. Tako, tako. Težko si je zapomnil tako dolgo ime, ampak nič hudega. Zagrajte nam še eno v živo. Venček narodnih. Ja,
Vem, da te je zadnje cajte cela ljubezen. Samo radi se, radi. Decembrske, veš, ja. Veš, zdaj december je že tak mesec, ko se moramo imeti radi, veš, pa ja, ja, ja. Se veš, to smo že vsi nekako prečakovanju pa novega sej, leta. Ne? Če sem lahko odkrit, veš, no, jaz povej. Imam tebe skos rad, ne sam konc leta. Pa se, da ne boš mislil, da jaz tebe nijem rad, jaz tudi tebe imam rad, samo da ne bi kdo kaj narobe zastopil, kak se imamo midva rada. Midva se imamo rada, ko si nalijema kaj, pa spijema kaj, pa to, da ne bi slučajno kdo mislil, da smo pa midva ona dva, ne? Isto pa ne, isto ja, pa ne, ja, ja, ker imam ja. Jaz pa Jolandiko za tiste stvari, veš. Normalno, ja, tako. Normalno. Zdaj pa ti povedal, veš, ko so se dve babnice so se takle tudi menile, kak makera, kjer ga rada, pa to, pa ena rekla, veš, jaz imam mojega strašen, tak ga imam rada, je rekla. Edino je rekla, gre mi pa strašen na živce, non stop si nohte grize. Nohte si grize, kar naprej, je rekla, to sem pa tak živčna jedni in imam pojma, je rekla, ko ti misliš, ko bi jaz naredila, da bi si moj neho nohte grizit. Je rekla ona, točno vem, ko bi naredila. Prav kva? Je rekla, protezo mu skri. Je ta, ja, samo, fajn pa je, če so zobe zdrave, te ljušno ješ. Potem ni treba sami rib pa tega. Jaz se je riba čoka čest ljušna, veš, ja, lepo, ja, samo tergaš, ja, pa ješ. To je skoraj brez zobov. Je pa zdravo, je pa zdravo riba. Čakaj, ti povedal, veš, se spomneš ti še tistih starih cugov, ko so bile. Ja. Ko se to, ko so slatne, ja, ko so slatne proti seli vzeli, ko še bile lesene zici. Pa ja, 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 klopi lesene. No, tako, tako. Takrat je en det se pelo iz slatne proti celi, veš. Ja. To se je reklo, na Rogačani se je pelal gor. Ja, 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 tako, ja, ja. Se je pa pelal gor, pa je imel vse, veš, to so včasih, ker ljudi po vlaki jeli, pa to pa se še danes ja, jeli ja, tudi, ne, tuž, samo det si je nekaj ribe to jel tam, pa to, veš, je imel tisto konzervo je odprl, veš, te pa so bile tiste sardinice z glavami vred, pa vse tiste, veš. Jo, no, tiste sardinice z glavami, ko so, ne vem, kak se reče, sardelje, sardine, ja, ja, ko so noglavi, ja, ja. Te pa det, det glave tak zdevlja vse na krpo, veš, tak to tisto drugo je pojel, ono pa na krpo, nasproti enega pa poj pride šmari, je prišel ho policaj gor, veš, pa ja. Se sede, pa gleda tiste glave tam, je pa rekel policaj to tam, ko je jel te, tute ribe, ne, je rekel, gospod, ko pa tote glave tu tak spravljate gor na servet, je rekel, zako ste pa to spravljate, to koka finta ali tak je, prav, policaj se veš radoveden, tako, ja, ja, ja. Tako ponavodi, ne, je pa rekel, on, ne, ne, je rekel, to spravljam, je rekel, veste, to so glave, to je nekaj najboljšega pri ribi, ja. Je rekel, to je nekaj najboljšega in to te glave, je rekel, to te glave, pogledajte, to imajo noter fosfor in to fosfor vpliva na možgane, da se bolj razvijajo možgani to in rataš bolj pameten, pa v glavnem glava se ti razvije, tako mora biti, je razložen. Ja, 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 ja. Pa policaj tako je rekel, gospod, pa bi vi to prodali, to tele glave, ja, rekel, če čete, vam bom predal, je rekel, po čem pa imate? Je rekel, takrat so še bili tisti dinari, je rekel, 100 dinarov po glavi. To je bilo tako, bi danes rekel, eno 2 evra po glavi. Ja, veš? Ja, ja, je rekel, 100 dinarov po glavi, pa je bilo tistih ni 6 glav, to pa on policaj pogleda, pertušil not vidi, je rekel, ja, pa bi jaz to vzel. Zame tiste glave, tiste glave, det, policaj zame, pa kar tako je začne jesti, det poje glave, pa se pa nasloni tja k okni, pa malo študira. Pa reče, čakaj, čakaj malo, je rekel, samo ti si mene, ja nategnu. Je rekel, pa če bi jaz bil konzervo kupil, jaz bi dobil 6 konzerv, to sem pa dobil samo 6 glav. Je pa rekel tudi, je rekel, vidiš, že deluje, že deluje. Je hiter zagrabil, veš. Ja, ja, ja. Jaz vem za enega, jaz včasem se vojel za po celi tati jugi, ta dolj noter. Jaz sem bil v Makedoniji, sem tudi bil. A si bil dolj? Ja, ja, sem tudi, jaz sem znal malo tak, malo še znam vse, en, tot makedonsk, pa to, veš. Ja. In jaz vem, enkrat se jedn pjelo, tam so mi glih tako navado, ko pri nam, veš. So tudi jedli na cugi. Je pa se to, ja. Pa enkrat bil jeden, pa si je takle, imel on tak širsel, pa si je takle gor na onej, na,
na noge si je... Naštimo, gori, jo. Jo, tete, v cvirke si je naštimo, veš. Čvarke se ja, ni še bilo tega jo, čipsa tako. Pa tega sraja, to so pa čvarke jedli, hele. In on gloda tiste čvarke. Jo. Kaj ni bilo 10 minut, cajta minil peršla, pa se je ena taka mlada, veš, taki mini kikeci se mu je vsedla tak na uno na klub. Kontra, stran, na kontra, na kontra jo. Proti je, veš. Ti pa imela noge tak malj, veš, narazen pa to. Te pa ta gledan cajt se pa ni mogel zadržati, pa je rekel, po makedonsk, veš, no. Je rekel, djevojče, vidi se ti piče. Jo. Ono tak jezno nazaj je rekla, mene, tebe se moj piče ne tiče. Je rekel, mene se tvoj piče ne tiče, samo mi na bibu utiče, pa će da mi čvarke razmiče. Takole zopet smo nazaj za našim omizjem, kjer je z mano zopet gospod Branko. Rekla sva, da bomo še povedala o dobri znancih nekaj zanimivega. Torej, vi niste igrali samo narodno zabavno glasbo, ampak vse ritme tega sveta, torej od čača čaja, no, seveda, biške valčke, tako naprej. Ostane točno tako, kot ste rekli. Ne? Ja. Mi smo bili sicer deklarirani, ne, razpoznavni, zlasti po radiju, takrat televizija je bila še v začetkih, ne? Kot narodno zabavni ansambl. Tako. Vendar, če nastopaš nekje v tujini zlasti, ne? Da po Dalmaciji, po avstrijski Koroški, po Evropi, pa doma, na veselicah, na Silvestrovih, za novo leto, ne? Silvestro in novo leto in še kak dan, ne moreš samo polkavalček, ja. Kdo te bo pa poslušal, ne? Sej, ljudje potrebuje celotno zabavo, ne? In vam povem, Ciril Vertačnik, odlični harmonikar, komponist, profesor glasbe, je šel za klavir, jaz pa za bobne, včasih spoznali zraven še kakšnega prijatelja, saksofonista ali pa pozavnista in vam povem, kot ste rekel, vse ritme tega sveta, tango, slow fox, boogie-woogie, cha-cha, samba, rumba, begino, pa to je plesalo vse živo. Ne? In uživali smo, ko so po Evropi tudi Evropejci plesali na našo glasbo, ne? In jo zlasti poslušali. Ko smo bili pri naših rojakih večinoma. Seveda. No, to je ta značilnost tega. In še tole bi povedal, med značilnostmi, da smo pravzaprav, je bila zelo velika fluktuacija v tem ansamblu, veste? Zelo so se kadri spreminjali. Železna ekipa, ne, ki je ven spravila te popularne pesmi, je ostala dolg časa, najdalj, ne. Potem pa smo pa odpadali enkrat eden, enkrat drugi, veste, ja, imeli smo že svoje otroke, službe, žene, pa doma, službe. Pa službe, to ja, služba je služba, ne, družba je pa družba. No in takrat, zlasti moja mama, pa žena, sta me pritiskale na mene, dej že nekaj, no, sej ste že popularni, nekaj, tako da enkrat sem celo organiziral zadnjo, turnejo pred slovesom, odhod iz ansambla po Zgornji Savinjski dolini, soboto pa nedeljo, prav tu, ne, doma tako rekoč, na pragu doma. No, potem sem jih pa povabil fante v Evropo na en drink in sem se poslovil. Začel doma študirati kot nor za diplomo. Ja, ni minilo leta, ko prije ta Zoran Kovač pa Marjan Roblek na kavo. Joj, vesel, jaz živijo se kavi zapijemo. Posto pa začela mencati nekaj, ja veš kaj, Branko, čist suhi smo, nimo pa pozabili nas bodo, ne bomo več popularni. Dej, organiziraj, dej. Jaz sem bil pa glavni menedžer, jaz sem to v krvi, ne. Mogoče bi na drugem kulturnem področju kaj več naredil, ampak mi je zmeraj to pobralo v prvi plan, organizacija, občutek v kulturi. Ne moreš biti tako, kot če bi po hišah prodajal šmol pasto. Ne? Pa danes to tudi ni več moderno, ali pa sesavce za prah. Tako da je bilo treba enkrat nehati, no, in potem pa nehal in no, danes sem pa še živ. In naj kot končam bolj žalostno, tako pač je, zdaj, ko sedim tukaj pred vami in pred širšim občinstvom, moram povedati, da sem edini še živeči član
iz tiste prve zasedbe ansambla Dobrih znancev. Čestitke, Branko, in sedaj lahko povema, koliko ste pred šestimi dnevi na polno. Prej sem rekla, da bomo bolj proti dnevi. Koncu povedala. Samo še tole, če smem pogledati. Najprej bi tole fotografijo še jaz pokazal. No, tole mora pa komentirati. Lepo prosim. Kot dokaz, da smo imeli svoje lovke tudi v zabavni glasbi. To je pop dizajn. Tist, kot tam pleše, je znani Vili Resnik. Tist v plavi, modri obleki sem pa jaz. Pa brada seveda vaša značina. No, to je moja spremljevalka vse življenje. Tako. Ne mi grede, se strašno težko brijem. No, tole bi bilo to. Potem pa ste rekli, da naj povem, koliko sem star, ne? No, prej bi še nekaj povedal. No, dajte. Veste, pogledajte, če prej sem poskušal odzadej šteti, koliko pravzaprav traja ta spomin na naš ansambl. Od leta 94, če sem prav zračunal, je 69 let. Ne? Drugo leto bo 70-letnica. Ne? In seveda ob 60-letnici, ko smo imeli razstavo v Celjskem muzeju novejše zgodovine, kot sem že povedal prej, smo imeli en intervju za Nedeljski dnevnik. In takrat je bilo zadnje vprašanje, ki mi dovolite par stavkov, bom kmalo končal. Predno povem, koliko se star. Kaj je z nostalgijo, ne? Kaj je spomini v nas? Takrat nas je bilo še več živih. Takole, prašal me, ali so spomini še živi in ali bi šli še enkrat po isti poti. Nedvomno, vse skrbi, vse bojazni, vsa ustvarjalna trema pred nastopi, organizacijski problemi, vse to je že zdavnaj pozabljeno. Ostali pa so spomini na ustvarjalni nemir, ostale so nežne lučke spominov, ki kot cvetovi ožarjajo mejnike preteklosti, mejnike, ki bi jih vsi, ki se v tisti čas sodelovali s celjskimi dobrimi znanci, če bi se le dalo z veseljem še enkrat doživeli. In ponovili. Ja. Niti ne, dovolj je bilo. Dovolj, ne. Branko. Aha. Tole zadnjo fotografijo. Star sem pa, dragi gledalci in poslušalci, tale slika še komentiram. Prosim. No, ta fotografija je nastala v Evropi ob 60-letnici. Vsi so že, tam je menda Jože Kunst, potem je Marjan Roblek, Ciril Vrtačnik, Ivo Cijani, na sredi sem pa jaz. No, to so tudi si že pokojni. Zdaj pa še moja leta, ja, tu je, sem si že povedal, 92. Čestitke 92. Za tako pokončno držo, da vam zdravje služi še naprej, da se mogoče srečemo ob vaši 100-letnici in zopet kaj ne, hvala. Pokomentiramo. Odločno odklanjam, hvala lepa. Nekoč sem gledal en film, da umri pokončno ali kako, ne bi reči pokončno, ampak kratko pa hitro, brez strpljenja, kar je logična želja vsakega od nas. Tako da optimizem ostane, imamo veliko za seboj generacij, ki nadaljujejo naše delo. In ponosen sem v imenu vseh sorodstva, vseh preminulih naših članov, da ste nas našli nekje mene v naftalinu, ne? Kajti brez preteklosti ni sedanjosti. In prihodnosti. In brez prihodnosti ni prihodnosti brez sedanjosti. Res je tako. S tem bi se jaz poslovil. Brane, Branko, hvala lepa. Kot sem že rekel, zelo sem vesel, da smo lahko pokramljala. Sedaj pa napovem en spot, ki pravi takole, srečno novo leto. Poslavlja leto se od nas, zato hvaležno mu zapojmo na ves glas. Kaj pa je slabega bilo, iz našega spomina vzame naj slovo. V novem letu pa Gospod Slovenijo naj čuva in slovenski.
piro. Najlepša luč naj zagori podal pa mi. Srečno novo leto, Slovenke in Slovenci, da v srcu našli bi mir, da nas delil ne bi prepir. Srečno novo leto, Slovenke in Slovenci, vsega dobrega iz srca, zdravja in upanja. Če ne bi pozabljen bil in sam, veliko sonca vse povsod in naj v cvetje bo odeta vaša pot. A če bi kaj narobe šlo, pomagajmo si med seboj in lažje bo. Zato nas zdravimo za vse prijatelje. Srečno novo leto, Slovenke in Slovenci, da v srcu našli bi mir, da nas delil ne bi prepir. Srečno novo leto, Slovenke in Slovenci, vsega dobrega iz srca, zdravja in upanja. Srečno novo leto, Slovenke in Slovenci, vsega dobrega iz srca, zdravja in upanja. Thank you.
Bravo, družina Ferme, vsi igrajo harmoniko. Presenečen sem, presenečen. Vedel sem, da igrajo bas, pa kitaro, pa to. Tako da sedaj bom jaz šel do... Ti nisi najmlajša, ne, Monika? Ne, ta srednja. Ta srednja si? Ja, ja. Kako to vsi igrate harmoniko? To se je Ati naučil ali do drug? Ne, to smo začel Janže, ta starejš. Aha. Smo hodili k stoparju v Mengeš. A, tako. Pa sem pa jaz en cajt to gledala, pa poslušala. Pa sem pa rekla, bi pa jaz tudi šla zraven. Ja. Pa malo sem šla ta prvo sam na vaje zraven. No, pa je pa to potegnil za sabo. Pa te pa zagrabil, ne? Ja, ja. Super. Jaz bi dve besedi rekel, harmonike gledam, to so vse vaši izdelki, ne? Te harmonike. Ja, ja, to je vse naše. Tudi proizvajate. Jaz bi mogoče zdaj stopil, predno midva še rečemo dve besedi, do tega tvojega najmlajšega brateca. Pozdravljen. Najmlajši, predvsem to, ja. To se lepo sliši, veš. Ja, veš, kako, kamarkoli pridem, pravi, da sem jaz tam mlajši, ne? A res? Ker zgledam pa je tako, zdaj pa ne vem. Ja, se si... Sam po moje, da ne, to se malo hetero. Zdaj si se že zaresno, kar si poročen, pa to ne. Si čist drugač. Upam, da sem nikoli. Nikoli ne. Lepo prosim, če poveš na kratko, kako poteka delo. Ti delaš veliko doma z ramočeta v delavnici. Ja, te Ata pravi, da sem zdaj jaz tista glavna, on je sam pomočnik. A tako? Čeprav ni čist tako, no, ampak dobro, ja. Ker jaz sem očeta spoznal, ko je še delo stole za jo. Eno veliko firmo Svea Zagorje in tam smo se tudi milo spoznala. In sedaj se pač naše poti mačke na križe, ja, vsake dočasno. Velikrat, da ne, hvala velikrat. Bogu. Odlično. Povej, kako poteka to? Vi z lesa vse naredite sami, ne? Dejansko, pri nas doma naredimo vse, kar se harmonike tiče, razno tisto pač, kar moraš kupiti. Ne? To so glasilke pa takšne reči, ki jih ne moraš tako narediti. Ne? Vse ostalo izdelava je komplet doma naredila. Delate za Slovenijo ali tudi za tujino? Delava za Slovenijo ne veliko, večinoma za Tirolsko pa tam gor. Ker Ata je jagr, ne, oziroma lovec po slovensko, ja, ne? Ja. In sem videl te vaše izdelke, že te jagrske z raznimi motivi, ne, jagrski in to... En čas sva imela tak navdih. Sta imela navdih. Ja, ker so tudi v balovcah, sem jaz tudi, ne, in potem tudi. Je navdih tak, kaj pa, da... Kaj pa ti loviš, kaj? Jaz zadnje čase našega tamalga, ko en let star lovim, pohiš, ja. Super. Ta posel je dober, veš? Je, ne. Da ga uloviš, da ne pade. Ja, tako. Družina Ferme, naslednja pesem, dedkova pesem. Ja. To je nastalo... Sem kjati šel domov, ki me je na porodnišnica pela. Je bilo tako, ne? Tako, tako. In sedaj za naše gledalke in gledalce Veselice na vasi bo zapel Goti Ferme dedkova pesem. Časi pred hišo sedi, mislih vračam se v moje življenje. Ali sem dal dovolj, ljubiznil sem mojim otrokom. Vedno sem si želel, da bi v hiši ljubezen živela in da bi brez skrbi si srečo delili vsi. Delal sem dolge dni, da bi imeli vsega v izobilju. Časa pa ni bilo, da bi skupaj se večkrat smejali. Leta minila so in otroci so starši postali. Jaz pa se veselim, da ljubezen lahko delim. A zdaj sem pa dedek, so vzami oči. Onuke razvajam, na licih je smer. Je časa obilo, ga njim bom najal. Kar prej sem zamudil, bom zdaj poravnal. Thank you.
sem dolge dni, da bi imeli vsega v izobilju, časa pa ni bilo, da bi skupaj se večkrat smejali. Leta minila so in otroci so starši postali, jaz pa se veselim, na ljubezen lahko delim. A zdaj sem pa dedek, so vzami oči, ponuke razvajam, na licih je smer. Je časa obilo, ga njim bom najal, kar prej sem zamudil, bom zdaj Ja, takole zgleda, ko dobi dedek kakšno solzico v oči in priteče vnuki, katere njegov sin lovi. Sedaj nam bo pa naš Goti, solo pevec družine Ferme, zapel svojo zgodbo jagarsko, kajti on je strasten jagar ali lovec, zato lepo prosim, zgodba jagarska. Tako jagarsko, tako loviti sem začel, da še hujšat sem pričel. Nisem jedel, nisem spal, ker načrte sem koval. Ujeti srno si želim, da lisico ustrelim. Narisal sem si zemlji, da ne bi videl, da sem zabit. Oblekel sem se prav lepo, da zljubi se z okolico. Oblekel sem se prav lepo, da zljubi se z okolico. Nisem jedel, nisem spal, načrte sem koval. Ujeti srno si želim, morda lisico ustrelim. Zdaj grem v gozele na lose, vendar jaz sem. Na preži dol stojim, večerja si želim. Naslišim šum nekje, ta plen zame je. Soseda pridrmi na srečo svojo, sem na glas dal, iskal si. Za koš je revež vsega, če nima vsaj en mal srca, ne rabi znanja pameti, če kot ljubi za vse dni. Za koš je revež vsega, če nima vsaj en mal srca, ne rabi znanja pameti, če kot Čenko ljubi za vse dni. Vabljeni v Optiko Tržan d.o.o. na Mariborsko cesto 54 Celje, kjer strankam ponujajo celovito storitev od ustreznega okulističnega pregleda v očesni ambulanti pa vse do izdelave in servisiranja očal ter svetovanje. Nudijo pregled vida, izmero dioptrije za očala in kontaktne leče in pomoč pri izbiri ustreznega korekcijskega okvirja ter stekla. S tehnologijo VisiOffice vam po merah izdelajo progresivna individualna očala.
Poleg tega vam nudijo tudi pestro izbiro sončnih očal in ostalih optičnih pripomočkov. Čaka vas prijazno ter strokovno osebje, ki pomaga na poti k izboljšavi vašega vida. Obiščite jih tudi na spletni strani www.optika-terzan.si. Optika Tržan. Boljši vid za boljše življenje. MeTeam predstavlja enostavno uporabniško videokonferenčno orodje, ki omogoča hitro in zanesljivo komunikacijo tako znotraj, kakor zunaj vaše organizacije. Omogoča vam organiziranje projektnih skupin, snemanje konferenc, glasovanje ter beleženje in shranjevanje podatkov. Je orodje, ki predstavlja idealno rešitev pri sodobnem načinu vodenja ter komunikacij tako s partnerji, strankami kot tudi zaposlenimi. Delovanje sistema pa spoštuje vse predpise o varnosti podatkov, saj vsi podatki, s katerimi upravljate, ostanejo v vaši državi. V kombinaciji s pametno tablo Novatel Clever Touch pa postane orodje MeTeam resnično popolno. Pametna tabla namreč omogoča pisanje, risanje in prikaz interaktivnih vsebin, ki jih s pomočjo orodja MeTeam delite neposredno v videokonferenčnem pogovoru. Ob tej izjemni kombinaciji orodja MeTeama in pametne table Clever Touch bo deljenje vsebin ter poslovno komuniciranje postalo res enostavno in brezskrbno. Ruda, ne rabiš več skozi dimnik hoditi. Leto se vse prek interneta dela. Trgovine, jo! Domače. Izletniška kmetija Mirnik. Vabljeni v lepotni studio Maja v Arclinu, kjer lahko izbirate med pestro ponudbo storitev za nego telesa in obraza. Uidite v vsakdaniku in si privoščite kakšno izmed različnih vrst masaž, pomlajevanje s specialnimi negami obraza, oblikovanje telesa z elektrostimulacijo, parafinskimi ali fango oblogami, limfno drenažo, kraljevsko razvajanje nog, depilacijo, manikiro in permanentno lakiranje, permanentno podaljševanje trepalnic ali ličenje za posebne priložnosti. Vzemite si čas zase in se prepustite popolnemu razvajanju v sodobnem, lepotnem studiu Maja. Pekarna Geršak iz Celja je družinsko podjetje za več kot 90-letno tradicijo. Vsak dan spečejo več kot 100 vrst pekovskih izdelkov. Na tisoče hlebčkov, štruc, kruha, žemljic in raznega peciva dnevno razvozijo svojim zvestim kupcem in v svoje prodajalne. V dnevni ponudbi nudijo raznovrstne sladice, kekse in slastne torte. Na njihovih prodajnih policah lahko izbirate tudi med odličnimi rezanci, ribano kašo in mlinci. Kvalitetni proizvodi po stari recepturi odlikujejo pekarno Geršak. Naslednjo skladbico zadnji poletni dan, sicer ni primerna mogoče za tale zimski čas, pa vendarle jo poklanjam vsem Korošcem v Ravne na Korošcem in naj se zavrtijo. Изгубляло я сияй,
hladno staroso poprav na sprav, cvet je bil njim obran. Srcu obima lip je ostal za tri poletni dan. Kaj ti je draga, kaj zdaj jih tiš, kaj je obraz solza. Reci, povej mi, kaj si želiš, zadnji poletni dan. Z mano ostani, stani, bodi z menoj in ne odhajaj stran. Spiva ljubezni skupaj oboj, zadnji poletni dan. Odlična pesem, zelo lepo odpeto. Sedaj pa seveda, kot je v naši navadi, vabimo vse danes gostujoče ansamble, skupine in tiste, ki so bili z mano za mizo, na naš oder Veselice na vasi. Ker pa je prva letošnja oddaja, bomo tudi mi, Goti, pridi bližje, tudi mi bomo danes odprli en šampanec in nazdravili na naši televiziji Celje vsem vam, gledalke in gledalci, ki nas redno spremljate. In zapeli tisto našo znano Veselica. Na veselici! Na mizi kapljica se rujno vam smehlja v veseli družbi spol. Na odru pa igra vam godba iz srca, da vam še lepše bo. Slovenec je pač tak, da vsak je veselja, da družbo si dobi. Ko pa razgreje se, poišče si dekle za ples. Do jutra vsi na veselici skupaj bomo rajali. O kapljici in o potici dobro se nam vse godi. Do jutra vsi na veselici dajmo se zabavati. Povej mi vaš nasmeh, saj lepšega ni. Zavriska iz srca preširno, kar se da tja prikvasi. Objame druščina, me prekramen srca, le enkrat se živi. Slovenec je pač tak, da vsak je veselja, da družbo si dobi. Ko pa razgreje se, poišče si dekle za ples. Do jutra vsi na veselici skupaj bomo rajali. O kapljici in o potici dobro se nam se godi. Do jutra vsi na veselici dajmo se zabavati. Povej mi vaš nasmeh, saj lepšega ni. Vsi na veselici skupaj bomo rajali. O kapljici in o potici dobro se nam vse godi. Do jutra vsi na veselici dajmo se zabavati. Povej mi vaš nasmeh, saj lepšega ni. Povej mi vaš nasmeh, saj lepšega ni.